Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni, spremljate dogodke dneva na televiziji Celje. Dr. Darko Drev bo v celjskem mestnem svetu deloval v okviru svetniške skupine Gibanja Svoboda. V celjskem mestnem parku bo tudi letos mogoč tek na smučeh. Na celjski šoli za hortikulturo in vizualne umetnosti na ogled razstava druge generacije fotografov. Po zaslugi Cinkarne Celje, celjski atletski klub Kladivar do novih blazin za skok s palico. Celjska županova lista in Gibanje Svoboda bosta v naslednjem sklicu v mestnem svetu mestne občine Celje imela vsak po 9 svetnikov. Svetniški skupini Gibanja Svoboda, ki je na volitvah dobila 8 svetnikov in svetnic, se je danes pridružil dr. Darko Drev, ki je bil v celjski mestni svet izvoljen na listi za Celje. Po novem bosta tako celjska županova lista in Gibanje Svoboda v svojih svetniških skupinah imela vsak po 9 mestnih svetnikov, Slovenska demokratska stranka 5, Socialni demokrati 3, Celjska neodvisna lista in Levica po 2, ter Slovenska ljudska stranka, Nova Slovenija in Lista za delovna mesta po enega mestnega svetnika oziroma svetnika. Družba ZPO Celje, ki upravlja športno infrastrukturo v celjskem mestnem parku, je prejela soglasje Zavoda za varstvo kulturne dediščine Slovenije za ureditev tekaške proge. Trasa proge bo letos nekoliko spremenjena, saj so se na podlagi soglasja morali izogniti koreninskim sestavam nekaterih drevesnih vrst. Na osnovi soglasja, ki smo ga pridobili od ustreznih služb, smo se že pripravili za zasneževanje in danes popoldan že pričnemo zasneževati. Bomo videli, kako dolgo, verjetno ne 2 dni, kar je še vedno premalo za pripravo proge. Do takrat bo lahko otroško sankališče, ko bo pa dovolj snega, verjetno v drugem tednu po napovedih, pa bomo aktivirali oziroma pripravili tekaško progo. Delavci ZPO-ja so včeraj začeli tudi zasneževanjem in urejanjem prog na Celjski koči, kjer je v preteklih dneh zapadlo tudi nekaj naravnega snega. Proge bodo urejali postopno, so pa pred začetkom nove smučarske sezone uredili novo ploščad za ratrak ter obnovili kabelsko napeljavo in del vodovoda od spodnjega črpališča do akumulacije. Najprej, ker moramo gledati tudi spremembe vremena oziroma plitve, najprej bomo z vsemi sicer topovi zasneževali oziroma pripravili kupe, mi rečemo kupe, s katerimi potem z ratrakom potem urejamo proge. Prva proga, ki bo narejena, bo otroška. To se reče pri otroškem traku za sankanje, smučenje, predvsem pa za tečaje. Potem zasnežujemo oziroma uredimo progo polovice vlečnice 1, in ukolikor bo dovolj snega, kompletno vlečnico 1. Na šoli za hortikulturo in vizualne umetnosti Celje so danes opoldan odprli fotografsko razstavo fotografij druge generacije fotografskih tehnikov, ki se izobražujejo na tej šoli. Razstava je postavljena v šolskem parku, zato bo na ogled vse dni v letu. Program Fotografski tehnik na šoli za hortikulturo in vizualne umetnosti Celje letos izvajajo drugo leto zapored. V obeh letnikih imajo skupaj nekaj čez 50 dijakov. Na naši šoli, lahko rečem, pred 8 oziroma 9 leti prvič dali na ministrstvo pobudo pravzaprav celo obrat in potem je trajalo kar 8 let nekako, da smo dobili nov program in lahko rečem, da sem zelo vesela, da smo dobili ta program na naši šoli, kajte zelo lepo se poda k obstoječim programom na področju hortikulture in aranžerstva. Enako pri nas imamo tudi višjo strokovno šolo, kjer je program hortikultura in snovanje vizualnih komunikacij, kjer na nek način tudi imajo komercialno fotografijo. Sicer pa v življenju tako, ne, govorimo, beremo, ampak če imamo fotografija pa vemo, da pove več kot 1000 besed in ujame točno določen trenutek v življenju. Da je program fotografskega tehnika pred začetkom lanskega šolskega leta sploh prišel v Celje, ima zasluge tudi celjska poslanka Janja Sluga. Prijateljica me je poklicala, mi predstavila svojo idejo in vse pluse, ki jih s tem dobi tako Celje kot širša Savinjska regija. In smo šle skupaj in smo predstavili idejo tudi na ministrstvo.
prisostvu in moram reči, da hvala unmu gor, da je bil pač posluh, ker se je izkazalo, da je bila to prava odločitev. Ne. Že prejšnje leto, se pravi prvo šolsko leto, je bil razred poln, tako tudi letos pomeni, da smo naredili prav, ko smo se trudili. V izobraževalni proces sicer na šoli za hortikulturo in vizualne umetnosti vključujejo veliko praktičnega pouka, a so fotografije, ki jih lahko vidimo na razstavi, nastale že pred začetkom formalnega izobraževanja, torej med letošnjimi poletnimi počitnicami. Mi smo hoteli malo videti, kako dijaki že preden pride na šolo, gledajo na fotografijo, vidijo fotografijo, vidijo svet okoli sebe in zaradi tega je prišla ta prvotna ideja in jaz mislim, da bo tale zadeva ostala kar tradicionalna, ker je s tem dobimo tudi nek pogled na to, kaj dijaki preden pride na šolo že delajo in koliko jih tudi na osnovnih šolah spodbujajo mentori v krožkih. Dijaki so tako fotografirali različne utrinke iz svojega življenja, živali in naravo, pa tudi različne predmete in panorame. Slikala sem jo zato, ker imam rada ful naravo, pa živali. Šli smo na Jeleno greben in sem tam pač videla ful jeleno in so mi pač bili všeč in sem jih slikala. V bistvu sem vzel en kos tirodurja, v katerega sem oblekel mah in sem v bistvu potem not zapičil te tulipane in sem prosil eno mojo kolegico, če bi prišla pozirati, da odtrga en tulipan in v bistvu tako je nastala ta fotografija iz nekega drugega zornega kota, da ni tako kakor običajne fotografije. Zdaj gledam fotografijo na drugačen način, ko sem jo prej. Spoznala sem ful veliko stvari na nov, naučila veliko novih stvari, pa tudi verjetno se jih še bom. Drugače mi je pa ful všeč, ta šola je fajna, učitelji so v redu. Program je zelo dobro nared, veliko delamo na terenu, veliko smo zunaj, fotografiramo. Všeč mi je, ker je mala šola, ni toliko različnih ljudi, učitelji, imaš bolj pristno odnos z učitelji lahko. Učitelj je super za strokovne predmete, res zelo zadovoljen. Razstava je postavljena v šolskem parku, učilnici na prostem, kjer si jo bodo lahko vsi obiskovalci ogledali vse dni v letu. Izdali pa bodo tudi knjigo, kjer bodo objavljene vse fotografije. V atletskem društvu Kladivar so v uporabo predali nove blazine in stojala za skok s palico. Naložba v novo opremo je vredna 22 000 evrov, v celoti pa jo je pokril generalni pokrovitelj kluba, podjetje Cinkarna Celje. Uspehi Tine Šute so bili seveda spodbuda za to, da smo se lotili te investicije. Stare blazine so bile že precej izrabljene, na nekaterih mestih pa celo postajale nevarne. Ravno zato smo se v društvu odločili, da gremo v nakup novih blazin. Pri tem nam je seveda veliko pomoč bila tudi naš generalni sponzor Cinkarna Celje, ki je na koncu prispevala celoten znesek za nakup novih blazin. Glede to, da je cena takega kompleta skupaj stojali 22 000, pomeni, da bi bil za društvo kar velik zalogaj in ki smo ga na vso srečo v pomoči generalnega sponzorja seveda lahko izpeljali. Prvi vrsti pogoji so se sicer izboljšali, ampak tist, kar je pa najpomembnejše noter, pogoji so veliko bolj varnejši, kajti ob robovih so bile blazine potencijalno nevarne, pri normalnem skakanju se to seveda ni poznalo, v primeru, da bi se pa karkoli zalomili pri odrivu recimo ali pa karkoli, bi pa lahko obstajala precejšna verjetnost, da bi lahko prišlo tudi do poškodbe, kar si pa seveda pri taki šampionki ne moremo privoščiti, kajti izgubljen mesec pomeni lahko tudi izgubljeno medaljo. Ja, definitivno je to velika pridobitev, prejšnja blazina je bila že zelo stara in zelo uničena, tako da je bila varnost že vprašljiva, tako da že občutek ob samih treningih je veliko boljši zdaj, ko je nova blazina, tako da sem zelo zadovoljna in bo definitivno vplival na pogoje treninga, v pozitivnem smislu seveda, tako da sem vesela, ja, da se je klub zorganiziral, da so šli v nabavo blazine, da je Cinkarna Celje seveda to vse plačala in enostavno bom še naprej z veseljem trenirala, ker zdaj je veliko lažje, no, definitivno je veliko lažje. Skok v palici je že sama po sebi taka nevarna disciplina, rizična in blazina je osnovna
osnovni rekvizit, pripomoček, na katerega pač moramo, da ga rabimo, da lahko varno pristanemo. In ta blazina je bila res dotrajana, bila je stara 25 let in sigurno s to pridobitvijo bomo se lahko sigurno bolj varno trenirali in seveda uspeli, ne vem, uresničevati svoje naše cilje. Je pa, bom tako rekel, ne, da je sigurno tole super, ne, in upam, da bo še naslednjim generacijam pripomogla, da bojo lahko skakali. Naložba v novo blazino naj bi pomenila tudi uvod v prenovo atletskega štadiona Kladivar, ki naj bi se začela v začetku prihodnjega leta. Jaz verjamem, da bo zadeva v letu 2023 realizirana. Po mojih informacijah v osnutku proračuna so tudi sredstva rezervirana za obnovo atletske steze, tako da v društvu smo se prijavili pri Atletski zvezi v koledarju za organizacijo mitinga celjskih knezov, ki bi naj bil začetku septembra in takrat verjamemo, da bomo lahko tekmovanje izvedli na prenovljeni atletski stezi. Sicer pa je bilo letošnje leto za atletski klub Kladivar eno najuspešnejših v njegovi zgodovini. Izjemno uspešno leto z 3 medaljami iz velikih tekmovanj, 2 medalje Tine Šutej, svetovno, dvoransko, evropsko na stezi in pa seveda fantastičen tek mladega Matica Gučka, ki je z srebrno medaljo v Kalju presegal tudi legendarnega Roka Kopitarja, izboljšal njegov rekord, se spustil po 49 in dejansko napovedal izjemno uspešno sezono 23. Po odličnih rezultatih in 2 medaljah na velikih tekmovanjih si bo letošnje leto zapomnila tudi Tina Šutej. Ja, super leto je za mano, ampak v bistvu zdaj več ne razmišljam o temu. Zdaj sem skoncentrirana že za naslednjo sezono. Tekme se bo začeli kar kmalu. Tako da jaz sem v polnem treningu, v polni pripravljenosti za nove boje in za nove uspehe. Šutejeva je v teh dneh že v polnem treningu in sredi priprav na prihodnjo sezono. Treniram po planu, v bistvu delam vse, skačem tudi 2-krat na teden in zaenkrat mi gre v bistvu zelo dobro, popravljam napake in verjamem, da to lahko še doda tistih pač nekaj procentov, da še izboljšam rezultate. V prihodnjem letu čaka Šutejevo in ostale najboljše slovenske atlete nastop na dvoranskem evropskem prvenstvu v Istanbulu in svetovnem prvenstvu na prostem v Budimpešti. Jutri bo pretežno oblačno, nekaj jasnine bo občasno na severu Slovenije. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 10 do minus 2, ob morju okoli nič. Najvišje dnevne od minus 2 do 3, na Primorskem okoli 7 stopinj. Četrtek bo sprva delno jasno, po nižinah bo precej megle in nizke oblačnosti. Čez dan se bo posod pooblačilo. Na zahodu bo proti večeru začelo deževati. V noči na petek se bodo padavine okrepile in zajele vso Slovenijo. Po nižinah bo deževalo, ob morju bo pihal jugo. V petek bo oblačno, padavine bodo dopoldne prehodno oslabele, popoldne pa se bodo znova okrepile. Meja sneženja se bo zvečer pričela spuščati. Tudi tokrat smo dogodke dneva na televiziji Celje zaključili z vremensko napovedjo. Hvala lepa za vašo pozornost. Bodite z nami ponovno jutri. Lep pozdrav in srečno do takrat.